Tomo Orešnik, za žensko-člansko reprezentanco se kvalifikacije nadaljujejo, drugi nasprotnik bo Poljska, ki je prispela v Slovenijo. Kaj pričakujete od te tekme? V prvi vrsti bo zelo pomemben, da gremo v tekmo odločno, da nekako čim prej pozabimo na poraz na Slovaškem. Ta poraz smo temeljito analizirali in prišli do zaključkov, da smo sposobni veliko več. Predvsem bo treba popraviti igro v obrambi, tu mislim predvsem obrambo na pick and rollu. Imamo pa še ogromno rezerve v napadu, kjer smo v drugem polčasu preveč forsirali neko individualno igro. Kadar ustrajamo kot ekipa v timski igri, tako v obrambi kot v napadu, smo lahko enakovreden nasprotnik in to je tudi naš cilj na tekmi s Poljsko. V to tekmo moramo iti odločno, brezkompromisno, nimamo kaj za izgubiti. Predvsem bo potrebno pokazati veliko agresije in pa v bistvu preprečati, da se ta ekipa razigra. Od prve njihove tekme v kvalifikacijah verjetno niste izvedeli veliko, namreč Luksemburg je celotno tekmo igral consko obrambno postavitev, pa vseeno verjetno ste tudi dobili nekaj materijala iz pripravljalnih tekem. Poljska reprezentanca je v pripravljalnem obdobju odigrala 4 tekme. Ta tekma z Luksemburgom ni nek pokazatelj njihove vrednosti, kajti Luksemburg je zelo atipična ekipa in so celo tekmo ustrajali v coni. Druge tekme proti reprezentanci Švedske, ki je en tak močnejši nasprotnik, so pokazale, da gre za ekipo, ki je dobro pokrita na vseh pozicijah. Imajo večino igralk zelo izkušenih, večinoma prihajajo iz poljskih klubov, predvsem prednjačijo igralke iz Euroligaša Polkovice in pa iz Visle. Zelo agresivni so na branilskih položajih, forsirajo igro pick and roll. Zelo zanimiva igralka, igra na poziciji 4, igralka Koc, ki je izredno gibljiva, agilna in tukaj bo treba posvetiti največ pozornosti, kar se tiče Poljaki. Bi morda izpostavili še kakšno drugo posameznico? Siguren to njihov igri daje izkušena organizatorka Pavlina Pavlak. Poleg že omenjene Koceve so pa še tukaj center Jujka in pa zunanja linija, kjer je nekaj dobrih šuterjev. Tu bo treba se predvsem skoncentrirati na igralko Skorek, Krecel. Je pa še nekaj igralk, ki prihajajo v rotacijo in prav tako enakovredno menjajo igralke prve postave. Kakšen je vaš načrt torej na tekmi proti Poljski? Predvsem se skoncentriramo na svojo igro. Mislim, da je treba v tekmo iti agresivno, konec koncev igramo doma. Nimamo česa za izgubiti, smo v poziciji, ko je treba v bistvu napadati, iti odločno v tekmo. Mislim, da smo tudi na tekmi proti Slovaški v prvem polčasu pokazali, da smo lahko enakovreden nasprotnik. Je pa treba razporediti to koncentracijo pa angažirano igro čez vseh 40 minut, ne sme biti teh nihanj, kakor je bilo na Slovaškem, kjer smo zapadali v neko krizo v tretji četrtini in to se je pol poznalo vse do konca. Tako da ne glede na visok rezultat oziroma poraz na Slovaškem, je to nova tekma in odločno odhajamo na zmago na domačem terenu.